Rogec in zlato srce. Tim in Gaja, starši preživljate počitnice v kampu ob čudoviti gorski reki. Mogočne gore in okoliški gozdovi kar vabijo k raziskovanju. A otroka sta vajena mestnega vrveža in počitnice v naravi ju še niso presenetile s kako zares zanimivo dogodivščino. Potem pa pride jutro, ko vse spremeni. Si videl? Gaja prestrašeno pogleda Tima. Videl nisem, sem pa nekaj slišal, pa prav čudno je zasumelo, odgovori Tim. Otroka radovedno, a s kančkom strahu, pogledujeta v gost ob reki, kamor vodi ozka stezica. Je srna zbežala med drevesi? Je mar zajec odirjal proti zajči luknji? Ali pa leve verica zganja drevesni direndaj? Da pa ni bil kak gorski škrat? Sliši se bučanje reke in gost je prepreden s smrekami, ki jim veje segajo skoraj do tal. Radovednost ju naposled premaga, naredita nekaj korakov. Glej ga zlomka! Za velikim štorom se prikaže temna senca. Preveliko je za veverico, poznavalsko ugotavlja Tim. Pa za zajca tudi? Kaj pa le nosi na glavi? Je vznemirjena Gaja. Tedaj pa skrivnostno bitje iza grma pomoli parkljasto taco in z njo zakoplje po tleh. Ima hoče kaj povedati? Otrokoma srce razbija, tako močno, da ga slišijo celo ptice na vejah in utihnejo. A radovednost ju žene naprej. Toda, ko se približata šipkovemu grmu, skrivnostna pojava naenkrat izgine. Namesto nje se pred njima razbohoti velik vrt gozdnih jagod. Kako so sladke, se oblizuje Gaja. Tim pa nič ne reče, saj so njegova usta že polna sočnih sadežev. Viš, v tistem spet nekaj zašumi. In čisto malo naprej, ob stezici, prijazno maha kratek repek. Tim brž steče po poti, a ko doseže mesto, kjer je še malo prej stal skrivnostni nekdo, ni tam nikogar. Zato pa nedalec stran zagleda čudovito nabrežje z velikimi okroglimi kamni. Kako lep zalivček, se razveseli Gaja. In že brodita po plitki vodi, škropita naokoli in postavljata možičlje iz kamna. Potem pa iza stare bukve se zasliši čuden zvok. Kako nenavaden prizor! Skrivnostno gozno bitje ob drevo drgne svoji velikanske roge. Glasno hrešči in lub je kar frči naokoli. Kakšna zverina, poglejte roge Gaja. Tim je očaran, Gaja pa se stisne k bratcu in zašepeta. Vrniva se raje domov. Takrat pa se skrivnostno bitje
sparkli, repkom in rogovi, kot bi začutilo otroški strah, zdrzne in nekajkrat poskoči, kot kak klovnovski akrobat. Ni samo strašno, tudi strasansko smešno zna biti. Na otroških obrazih zaigra širok nasmeh. Opogumita se in se previdno priplazita k bukvi. Tam pa, presneto, spet nikogar. Zagledata ga navihanca, kako skače in taca, ter uganja vse mogoče vodne vragolije nižje ob reki, kjer je voda že malo bolj divja in globoka. Otroka stečeta k reki, a ju čufotalec kaj pa da ne čaka. Toda glej, ob reki ležijo velice, lubje in palice. Kaj nama hoče namigniti ta skrivnostna prikazen, se mršči Gaja. Ti mi je z mislimi že nekje drugje. Počoha se za ušesi, nato iz žepa potehne pipec in začne razbarati in prepletati veje. Pipec je dedkovo darilo, na katerega je zelo ponosen. Kako prav mu je prišel zdaj? Kaj pa počneš? Se čudi Gaja. Vem, kako bova naredila vodni mlinček. Hiti sestrici pojasnevati svoje pravilo. In ko Gaja prinese z brega še nekaj kamnov, voda že veselo poganja mlinček. Kako zanimivo je lahko ob reki. Prr. Še nekdo se oglaša v bližini. Na ves glah piha in prha, kot da ju vabi k novi dogodivščini. Tim, Gaja, kje pa sta? Oglasite se! No, to pa ni več skrivnostno goznobitje. To sta samo mama in očka. Tukaj sva, pri vodi! Se oglasita otroka. Ja, kaj pa počneta? Se čudi mama, medtem ko oče že občuduje mlinček. Sama sva ga naredila, malo nama je pa pomagal gozni škrat. Se pohvali Tim. Gozni škrat, se zasmeji oče. Gaja pa mu hiti pripovedovati o jagodah, o vevericah in mlinčku. Ko so zvečeri, Tim in Gaja nanosita dračja, ga zložita na kup, tanke vejce spodaj, nato pa zmeraj debelejše proti vrhu. Okoli dračja naredita venec iz kamnov. Tako v kampu pripravljajo kurišče za taborni ogenj. In ko si urežejo še vsak svojo palico, na njo nataknejo jabolka in jih počasi obračajo nad plemeni. Prav lepo zadiši. Kaj pa je lepšega od večerje ob ognju? Tišino prekinja prasketanje ognja. Plamen riše sence po okoliških drevesih. Mama odpre knjigo in vsi napeto prisluhnejo zgodbi. Visoko v Triglavskem gorovju živi skrivnostni kozorog Rogec, ki ima redko in dragoceno sposobnost. Z dotikom svojega čudežnega roga lahko zaceli rane in okrepi duha ali pomaga živalim v stiski. Čudodelna snov za rogčev zdravilni rog je zlato srce, čudežen kamen iz Triglavske stene. Včasih se zlato srce v steni tako zasveti, da gorski vrhovi zlato zažarijo. In
In kadarkoli se rogec podrgne ob zlato srce, se tudi njegov rog zlato zalesketa in dobi zdravilno moč. Toda nekega dne čudežnega kamna ne najde več. Zlato srce je izginilo. Rogec ga išče vse povsod, potem pa le spleza na skalo in pogleda z vrha gore v dolino. Gorska reka se vije prek strmih prepadnih sten, po dolini, mimo dveh jezer in postaja vse mogočnejša. In glej, tam spodaj, ob reki zlati si. To je zagotovo zlato srce. Rogec se nemudoma poda na dolgo pot. Na bregu gorske reke najde čudovit kraj, kjer je vedno polno radovednih otrok. Rogcu pomagajo pri iskanju čudežnega kamna, on pa jih uči o naravi, gorah in dobroti. Ali bodo našli zlato srce? Pravljica za lahko noč otroke ponavadi zaziba v miren spalnec. A ta pravljica Time in Gaje ni uspavala. Poslušala sta jo z odprtimi očmi. Tim, jutri pojdeva spet po tisti stezici, prišepne Gaja svojemu bratcu. Morda srečava rokca in najdeva zlato srce, ji pritrdi Tim. Mogoče bodo to najine najboljše počitnice, se nasmehne Gaja in tako je tudi bilo. Naslednje jutro sta bila otroka že pri zajtrku neučakana. Mudi se nama v gost, se izgovarja Gaja. Malo bova raziskovala, pristaviti. Samo previdno, da vajo ne vzame kak gorski škrat, ima ponagaja očka. In že se Gaja in Tim izgubita med drevesi in balvani. Oprezeta in prisluškujeta. Tokrat sta pozorna na vsako ptičje pesem in na vsak storž, ki ga veverice odvržejo z vitke smreke. V tistem zaslišita ob reki nenavaden zvok. Kot bi nekdo premetaval kamenje. Tup, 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 tup. To je lahko le rogec. Ampak kaj počne tako zavzeto? Tim in Gaja se približata in opazita, da rogec odriva velike kamne, ki stojijo na robu še kar globoke luknje. Rogec jo zagleda, a tokrat ne zbeži. Le malo prhne proti njima, kot bi hotel reči. Poglejta, tu nekdo potrebuje pomoč. Naredi nekaj korakov nazaj in pokima. Naj uvabi, naj pogledava, kaj v tisti luknji? Vpraša Gaja Tima. Izgleda že tako. Dajva, poglejva, kaj se tam skriva. Stopita do luknje, tam jo čaka presenečenje. V luknji ždi zelo prestrašen raček. Čisto sam, brez bratov in sester in brez mame in brez očka. Ti ubožec, noter si padel, ven pa ne moraš, se uboga živalca zasmili Gaji. In rogec ga je hotel rešiti. Pomagajva mu, je zavzet Tim. Previdno razmakneta nekaj velikih kamnov in naredita prehod. Tako sedaj iz luknje vodi majhna pot, ki bo račka popeljala na svobodo. Ampak kam bo odracal mali raček? Tako ne bo gljen, pa samo ob tej divi reki in v gozdu, kjer kar pogosto srečaš lisico. Daj, rogec skoči do reke in sparkli nekajkrat močno tleskne po gladini, da se sliši glasen čof, čof, čof.
Iza grma priplava mama raca, za njo štiri male račke in potem še očka racak. Kako je raček veselo odgagal svoji družinici. In tako je bil srečen rogec. Čofotal je po reki in skakal visoko v zrak ter uganjal svoje vse mogoče vragolije. Pomagati prijateljem v stiski je nekaj najlepšega, nekaj zaradi česar ti vedno zaigra srce. Gaja in Tim že vesta, zakaj rogec išče zlato srce. Zdaj vesta tudi, da rogec zlato srce že ima. Vsak naslednji dan, pa tudi še leta kasneje, ko je družina vračala k reki, sta bila otroka bogatejša za novo dogodivščino s skrivnostnim rokcem. Kaj misliš, kje je skrito zlato srce? Počitnice in kampiranje ob reki ponujajo nepozabno družinsko doživetje. Čisto blizu Bleda te čaka nadvse zanimiva pustolovščina. Kdo ve, morda pa srečaš rokca in celo najdeš zlato srce. Pustolovščina Zlato srce je najbolj dobrosrčna počitniška dogodivščina daleč naokoli. Konec. Lizina ribja pojedina. Liza se je zbudila in je bila lačna. Nekaj ji je dražilo nosek. Le odkot je prihajal ta čudovit vonj? Liza je skočila s stola in skozi vežo zdirjala v kuhinjo. Pogledala je v svojo posodo, vendar v njej ni bilo hrane. Odkot je torej prihajal ta vonj? Ah, že je zagledala. Krožnik z ribo, ki je na vrhu omare čakal na lačno muco. Vendar jaz sem tu doli in riba je tam gori, je razmišljala Liza. Le kaj naj naredi? Ni še čas za večerjo, si je mislila Liza. Počakala bom, da kdo pride. Zvila se v svojo košarico in trdno zaprla oči, vendar ni nič pomagalo. Nikakor ni mogla pozabiti na ribo. Le kaj naj stori? Že vem, je vzkliknila Liza. Mala malica. Liza je skočila na vedro. Riba je dišala resnično omamno. Še vedno pa ni dosegla vrha omare. Le kaj naj stori? Že vem, je vzkliknila Liza. Mala malica. Liza je skočila na stol. Sline so se ji cedile. Še vedno pa ni dosegla vrha omare. Le kaj naj stori? Že vem, je vzkliknila Liza. Mala malica. Skočila je na mizo in skoraj da bi zdrsnila z njenega roba. V želočku ji je krulilo, a še vedno ni dosegla vrha omare. Le kaj naj stori? Že vem, je vzkliknila Liza. Mala malica. Z mize se je povzpela na stojalo za rože.
Bila je vse bolj lačna in bila je vse bližje cilju. Sedaj je le še mala malica, je vzkliknila Liza. Sestojala za rože, je skočila na vrh omare in pristala sredi krožnika. Krožnik je zdrsnil preko robu in pristal na tleh, ravno ko je v kuhinjo stopil pes Runo. Z enim samim grižljajem je snedel rizino ribjo pojedino. Prav ti je, ko si pa tako požrešna, je dejala miška. Liza pa je imela čisto drugačne skrbi. Le kako bo prišla zopet z omare? To pa sploh ne bo tako lahko, je menila miška. In pomagati so ji morali otroci. Konec. Severna zvezda. V mehkem brlogu, ki ga je zgradila globoko spodaj pod snegom ledene Arktike, da bi bila v njem varna, je severna zvezda nemirno čakala. Njen kožuh je bil tako debel, kot še nikoli, in bila je rejena, pripravljena, da nahrani svoje mladiče, ko se bodo skotili. Dokler ne pride pomlad, ne bo zaužila nobene hrane več. Severna zvezda je podarila življenje Snežinki in Snežku. Bila sta majhna kot mucka, slepa in nebogljena. Ko bacala sta se po materinem kožuhu, dokler nista dosegla vira mleka. Hlastno sta se sala, nato pa zaspala. 4 mesece je severna zvezda hranila in negovala svoja mladiča. Postala sta velika kot majhna kužka. Zgoraj nad brlogom pa so dnevi postajali svetlejši in ni več tako zoprno pihalo. Prišel je čas, ko naj bi medvedja družina zapustila brlog. Severna zvezda se je prebila skozi stene in se zagledala v belino sveta pred seboj. Odpravila se je ven na mrzel zrak in se vrgla v sneg. Kotalila se je okrog in okrog, srečna, da na svojih nogah in kožuhu spet čuti puhast sneg. Snežinka in Snežko sta jo kot uročena opazovala iz brloga. Divje mežikala v žarečo sončno svetlobo in cvilila. Gledala sta in čakala, potem pa zlezla ven in z negotovimi koraki sledila materi. Dnevi so minevali in medvedja mladiča sta prav kmalu postala pravi nagajivi nadlogi. Plevala, plezala sta severni zvezdi na hrbet in suvala drug drugega. Njuna najbolj priljubljena igra
je bila plezanje na strm spolzek hrib, z katerega sta se kot po toboganu spuščala in drsela po svojih trebuščkih. Zdaj je napočil čas, da si severna zvezda po dolgem času spet poišče hrano. Odpravila se je ven ter drzno opazovala pokrajino in nezanesljive ledene plošče na morju. Stopila je v zamrznjeno divjino, svoja mladiča pa ves čas varovala ob sebi. Ustavila se je le, da ju je nahranila in si odpočila. Kmalu so bili daleč od kopnega in domače pokrajine. Severna zvezda je mladiča prepustila igri, sama pa odkorakala na konec ledene ploskve. Snežinka in Snežko sta opazovala svojo mamo, kako je v veselju zadrgetala in skočila v mrzle valove. Trenutek kasneje se je dvignila iz vode, si otresla moker kožuh in povohala okrog po ledu, da bi si poiskala hrano. Nazadnje je stopila k veliki luknji v ledu, sedla in čakala. Njeno čakanje je bilo poplačano, ko je tjulnjeva glava pokukala iz odprtine. Hitro je ukrepala, le en udarec z njeno močno šapo je bil dovolj. Tjulen je udaril ob led in severna zvezda je dobila svojo prvo hrano po 5 mesecih. Medtem, ko je Snežinka opazovala svojo mamo, je Snežko zlezel do vode, ne da bi vedel, da se mu zadaj približuje nevarnost. Odrasli severni medved se mu je z velikimi koraki nevarno približeval. Bil je lačen in svojo lakoto si je hotel potešiti z medvedjim mladičem. Snežinka je zagledala velikega medveda in cvileče stekla proti svoje materi. Severna zvezda se je v trenutku obrnila, zagledala je velikega medveda, se dvignila na svoje zadnje šape in zarjula z zastrašujočim glasom. Medved se je za trenutek obotavljal, potem pa je zgrabil Snežka. Severna zvezda je napadla, veliki medved pa se je postavil na zadnje šape in jo udaril s prednjo šapo. Severna zvezda je padla nazaj. Potem pa se je še enkrat zagnala v medveda, ga tepla in praskala s šapami ter besno rjula. Končno se je veliki medvedi samec, tresoč se zaradi njenega poguma, umaknil in si začel lizati svoje rane. Severna zvezda ni izgubljala časa, pograbila je svoja prestrašena mladička in hitro stekla z njima preko ledu. Prehodili so kilometre poti,
nazadnje se je okrog njih spustil mrak in severna zvezda je preiskala pokrajino, da bi pripravila prenočišče. V snežni zamet je skopala luknjo in zgradila brlog. Tam sta se Snežko in Snežinka tesno stisnila k materi, da sta se kar izgubila ob njenem ogromnem telesu. Bila sta pomirjena in spet varna. Zunani svet je bil vznemirljiv prostor, a poln nevarnosti. Severna zvezda bo tam, da bo varovala svoja mladička, dokler ne bosta dovolj stara in izkušena, da bosta lahko skrbela sama zase. Konec. Pepelka. Živel je bogat mož, kateremu je zbolela žena. In ko je čutila, da se ji bliža konec, je poklicala k postelji svojo edino hčerkico in ji rekla: "Ljubo dete, ostani krotka in dobra in ljubi Bog te bo čuval. Jaz pa bom gledala nate iz nebes in bom vedno v tvoji bližini." Potem je zatisnila oči in umrla. Deklica je hodila dan za dnem na materin grob, jokala je in ostala krotka in dobra. Ko je prišla zima, je snežna odeja prekrila grob in ko jo je pomladno sonce stopilo, si je mož vzel drugo ženo. Ta žena je pripeljala s seboj dve hčerki, ki sta bili lepega obraza, a grdega in črnega srca. Zdaj so za ubogo pastorko napočili hudi časi. "Naj ta neumna gost sedi z nama v sobi," sta govorili sestri. "Brez dela, ni jela, poberi se, dekla kuhinska." Vzeli sta ji njene lepe obleke in jo oblekli v staro sivo haljo in cokle. "No, lepo glejte, ponosna princeso, kako se je nališpala." Sta klicali, se smejali in jo odvedli v kuhinjo. Tam je morala garati od jutra do večera, vstajati rano, nositi vodo, kuriti, kuhati in prati. Povrh vsega pa sta jo sestri, če sta le mogli, zbadali prav srce, zasmehovali sta jo in iztresali grah in lečo v pepel, da je morala sedeti tam in ju prebirati. In zvečer, ko je bila že vsa utrujena od dela, ni smela leči v posteljo, ampak v pepel, poleg ognišča. In ker je bila zaradi tega vedno vsa prašna in umazana, sta ji rekli pepelka. Pa se je dogodilo, da je moral oče na sejem in je vprašal obe pastorki, kaj naj jima prinese. "Lepe obleke," je rekla prva. "Bisere in drago kamenje," je rekla druga. "Kaj pa bi ti rada imela?" je vprašal še pepelko. "Prvi prot, oče, ki vas bo na poti domov plazil po klobuku, tega odlomite zame." Oče je nakupil obema sestrama lepih oblek, biserov in dragega kamenja. In ko je jezdil domov skozi zeleno grmovje, mu je leskova mladika oplazila klobuk. Odlomil jo je in vzel seboj. Ko je prišel domov, je dal pastorkama, kar sta si zaželeli. Pepelki pa leskovo mladiko. Zahvalila mu se mu je, šla na materin grob,
posadila mladiko in pri tem tako bridko jokala, da so njene solze zalivale mladiko in ta je zrasla v lepo drevo. Trikrat na dan je Pepelka hodila na grob. Jokala je in molila, na drevo pa je vsakič priletela bela ptičica in če je Pepelka le izrekla željo, ji je ptičica vrgla, kar si je zaželela. Pa se je dogodilo, da je kralj priredil praznovanje, ki naj bi trajalo 3 dni, povabljene pa so bile vse najlepše deklice v deželi, da bi si kraljevič lahko izbral nevesto. Ko sta sestri slišali, da bosta tudi one dve zraven, sta se strašno razveselili. Poklicali sta Pepelko in ji rekli: "Počisti naju, skrtači nama čevlje in pričvrsti zaponke, greva namreč na ples na kraljevi grad." Pepelka je ubogala, je pa tudi malo pojokala, ker bi tudi ona rada šla, zato je prosila mačeho, ali gre lahko tudi ona. "Ti, Pepelka," je rekla mačeha, "saj si vsa prašna in umazana, kaj boš ti na plesu? Saj še obleke nimaš, niti čevljev pa bi rada plesala." Ker pa je Pepelka še kar prosila, je končno rekla: "Skledo leče sem ti stresla v pepel. Če jo boš v 2 urah prebrala, greš lahko z nami." Deklica je šla skozi zadnja vrata na vrt in zaklicala: "Vse krotke golobičke, grlice in druge ptičke izpod neba, k meni priletite, lečo mi izberite, dobra zrna v lonček, slaba pa v kljunček." Skozi kuhinsko okno sta priletela 2 bela golobčka in nato še 2 grlici in kmalu so pričebljali vsi ptički izpod neba in se zgrnili v pepel. Golobčka sta nagnila glavico in pričela pik, pik, pik in potem še vsi drugi ptički pik, pik, pik in so zbrali vsa dobra zrna v skledo. Ni še minila ura, ko so bili že gotovi in so spet odleteli. Deklica je nesla skledo mačehi, veselila se je in mislila, da bo zdaj lahko šla na ples. Ampak mačeha je rekla: "Ne, Pepelka, obleke nimaš in tudi plesati ne znaš, samo smejali se ti bodo." In ker je Pepelka tako hudo jokala, je rekla: "Če boš v 1 uri prebrala 2 skledi leče iz pepela, potem greš lahko z nami." Mislila pa si je: "Saj tega nihče ne zmore." Ko je mačeha stresla 2 skledi leče v pepel, je šla Pepelka spet pri zadnjih vratih na vrt in zaklicala: "Vse krotke golobičke, grlice in druge ptičke, izpod neba k meni priletite, lečo mi izberite, dobra zrna v lonček, slaba pa v kljunček." In spet sta skozi kuhinsko okno priletela 2 bela golobčka in nato še 2 grlici in kmalu so pričebljali vsi ptički izpod neba in se zgrnili v pepel. Golobčka sta nagnila glavici in pričela pik, pik, pik in tudi drugi so pik, pik, pik zbrali vsa dobra zrna v skledo. Komaj 30 minut je minilo, ko so bili gotovi in so spet odleteli. Deklica je odnesla skledo mačehi, veselila se je, ker je bila prepričana, da bo zdaj pač lahko šla na ples. Toda mačeha je rekla: "Vse skupaj nič ne pomaga. Ne gre z nami, ker nimaš obleke in tudi plesati ne znaš. Samo v sramoto bi nam bila." Obrnila je hrbet in vihravo odvršala svojima ošabnima hčerama. Zdaj, ko ni bilo nikogar več, je šla Pepelka na materin grob pod leskovo drevesce in zaklicala: "Drevesce, drevesce, veje otresi, zlatom in srebrom me potresi." In ptiček na drevesu je vrgel zlato in srebrno obleko in svilom in srebrom izvezene čeveljce. Prav hitro se je oblekla in šla na ples. Njeni sestri in mačeha je niso prepoznale.
Mislile so, da je prav gotovo kakšna tuja kraljična, tako lepa je bila videti v svoji zlati obleki. Na pepelko še pomislile niso, prepričane so bile, da sedi doma v mazaniji in prebrila lečo iz pepela. Kraljevič je prišel naproti, prijel jo je za roko in plesal z njo. Z nobeno drugo ni hotel plesati. Ves čas je držal za roko in ko jo je prišel kdo drug prosit za ples, je rekel: "To je moja plesavka." Pepelka je plesala prav do večera, potem pa je hotela domov. "S teboj grem in te pospremim," je rekel kraljevič, kajti hotel je izvedeti, čigava je lepa deklica. Toda izmuznila se mu je in skočila v golobnjak. Zdaj je kraljevič čakal, dokler ni prišel pepelkin oče in temu povedal, da je tuja deklica skočila v golobnjak. Da ni bila pepelka, si je mislil stari, in morali so mu prinesti sekiro in kramp, da je lahko razčehnil golobnjak, toda notri ni bilo nikogar in ko so prišli do hiše, je sedela pepelka v svojih umazanih oblačilih, poleg pepela in v dimniku je brlela oljenka. Pepelka je namreč na zadnji strani golobnjaka ročno skočila ven, tekla k leskovemu drevescu, slekla lepo obleko in jo položila na grob in ptiček jo je zopet odnesel. Ona pa je v svoji sivi halici sedla v kuhinjo k pepelu. Drugega dne, ko se je praznovanje spet pričelo, in so starši in sestri odšli, je pepelka spet stekla k leski in rekla: "Drevesce, drevesce, veje otresi, zlatom in srebrom me potresi." Zdaj je ptiček vrgel še bolj razkošno obleko kot prejšnji dan in ko se je v tej obleki pojavila na plesu, je njena lepota vsem zaprla sapo. Kraljevič je čakal, dokler ni prišla. Tako jo je prijel za roko in plesal samo z njo. Če so jo prišli drugi prosit za ples, je rekel: "To je moja plesavka." Ko se je zvečerilo, je hotela domov. Kraljevič pa je šel za njo, da bi jo videl, katero hišo bo zavila. Toda odskakljala je na vrt za hišo, tam je stalo veliko lepo drevo in na njem so visele čudovite hruške. Pepelka je kot veverička splezala med veje in kraljevič ni vedel, kam je izginila. Počakal je, da je prišel pepelkin oče in mu povedal: "Tuja deklica se mi je izmuznila. Mislim, da je skočila v krošnjo tele hruške." Oče si je mislil, da ni bila pepelka. Ukazal je, naj mu prinesejo sekiro, in na mah je podrl drevo, vendar v krošnji ni bilo nikogar. In ko so prišli v kuhinjo, je pepelka kakor ponavadi čepela poleg pepela. Na drugi strani hruške je namreč skočila dol, vrnila ptičici v leski lepe obleke in oblekla svojo sivo halico. Tretjega dne, ko so starši in sestri odšli, je šla pepelka spet na materin grob in rekla drevescu: "Drevesce, drevesce, veje otresi, zlatom in srebrom me potresi." Zdaj je ptiček vrgel obleko, ki je bila en sam sijaj in čeveljci so bili čisto zlati. Ko je v tej obleki prišla na ples, so vsi onemeli od občudovanja. Kraljevič je plesal edino le z njo in če jo je kdo drug povabil na ples, je rekel: "To je moja plesavka." Ko se je zvečerilo, je hotela pepelka domov in kraljevič jo je spremljal, toda tako urno mu je pobegnila, da ji ni mogel slediti. Kraljevič pa je bil zvit in je dal vse stopnice namazati smolo. Tako se je pepelkin lepi čeveljc prilepil na nje, ko je tekla po stopnicah navzdol. Kraljevič ga je pobral, bil je majhen, ličen in čisto zlat. Naslednjega dne je šel s tem čeveljcem pepelkinemu očetu in mu rekel:
Samo deklica, ki ji ta čeveljček prav, bo moja žena in nobena druga. Sestri sta se razveselili, kajti imeli sta lepe noge. Starejša je šla s čeveljčkom v izbo, da ga pomiri, in mati je stala zraven nje. Toda svojega velikega pavca ni mogla stlačiti van. Čeveljček ji je bil premajhen. Mati je podala nož in rekla: odreži si palec, saj ti ne bo treba hoditi peš, ko boš kraljica. Deklica si odsekala palec, stlačila nogo v čeveljček, požrla bolečino in šla ven k kraljeviču. Vzdignil je svojo nevesto na konja in odjezdil z njo. Morala pa sta mimo groba in na leski sta sedeli dva goloba in pela: gru, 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 kaj je v tem čeveljčku? V premajhnem čeveljčku je kri, prava nevesta doma sedi. Kraljevič je pogledal dekličino nogo in videl, da vre iz čeveljčka kri. Obrnil je konja, peljal napačno nevesto nazaj in rekel, da ta ni prava in da naj čeveljček obuje druga. Zdaj je šla druga hči v izbo in srečno je spravila palec v čeveljček, vendar je bila peta prevelika. Mati je pomolila nož in rekla: odreži si peto, saj ti ne bo treba hoditi peš, ko bo kraljica. Deklica si je odrezala košček pete, stlačila nogo v čeveljček, požrla bolečino in šla k kraljeviču. Ta je dvignil nevesto na konja in odjezdil z njo. Ko sta prišla mimo leske na grobu, sta tam spet sedela dva goloba in pela: gru, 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 kaj je v tem čeveljčku? V premajhnem čeveljčku je kri, prava nevesta doma sedi. Kraljevič je pogledal na dekličino nogo in videl, da vre iz čeveljčka kri in se širi po belih nogavicah navzgor. Spet je zasukal konja in peljal napačno nevesto domov. Tudi ta ni prava, je rekel. Imate še kakšno hčer? Ne, ne, je rekel oče. Tu je samo še mala pepelka od moje pokojne žene, ampak ona je preneznatna, nemogoče, da bi bila ona vaša nevesta. Kraljevič je rekel, naj mu jo pripeljejo, toda mati je rekla: o ne, veliko preumazana je, da bi vam prišla pred oči. Toda kraljevič je ustrajal, da jo hoče videti in tako so jo morali poklicati. Najprej si je umila roke in obraz, potem pa je prišla in se priklonila pred kraljevičem, ki ji je ponudil zlati čeveljček. Sedla je na pručico, sezula težke lesene cokle in obula čeveljc, ki se je prilegal kot ulit. In ko se je zravnala, da ji je kralj lahko pogledal v obraz, je takoj spoznal lepo deklico, s katero je plesal, in zaklical: to je prava nevesta! Mačeha in obe sestri so se prestrašile in kar prebledele od togote. Kraljevič pa je dvignil pepelko na konja in odjezdil z njo. Ko sta prijezdila mimo leskovega drevesca, sta oba goloba zapela: gru, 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 ni več krvi v čeveljčku. Na konju kraljevič sedi in spravo nevesto domov hiti. Ko sta goloba to zapela, sta priletela bliže in sedla pepelki na ramo, eden na levo, drugi na desno, in tako obsedela. Ko naj bi praznovali poroko, sta prišli tudi sestri, prilizovali sta se in hoteli biti tudi oni dve deležni sreče. Ko so šli svati v cerkev, je šla starejša na desni strani, mlajša pa na levi. In takrat sta jima goloba izkljuvala vsaki po eno oko.
Pozneje, ko so se vračali, je bila starejša na levi in mlajša na desni. In zdaj sta goloba izkljuvala vsaki še drugo oko. In tako sta zaradi svoje hudobije in hinavščine ostali slepi vse svoje žive dni. Konec.